Popolnitev baze na podlagi uradnih evidenc Republiške geodetske uprave se nanaša tudi na nepozidana stavbna zemljišča, za katera do zdaj lastniki niso plačevali prispevka. Na občini dopuščajo možnost, da so se v določenih primerih lahko zmotili v odmeri in dajo možnost pritožbe. Je približno 6000 zavezancev več, kot jih je bilo prej, in seveda k temu primerno tudi več pritožb, pač lahko tudi pričakujemo, predvsem pri tistih, ki so na novo dobili te odločbe. Za nezazidena stavbna zemljišča je občinski svet spomladi znižal prispevek za 70%, a kljub temu to v občini prinese okrog 500 tisoč evrov več prihodka. Vendar je treba upoštevati to, da je glavnina tega dodatnega denarja prišla pravzaprav iz gospodarskih družb, manjši del pa od fizičnih oseb. Tako da pritožbe pa gredo v glavnem od fizičnih oseb. Ta prispevek je eden od pomembnejših lastnih proračunskih virov. Še posebej zdaj, ko je država gluha za plačilo svojega deleža iz tako imenovanih protokolov o sofinanciranju določenih projektov. Mi smo svoj del izpolnili, naredili smo celo več, gre tukaj recimo za omrežje optike in podobno. To nas pa precej bremeni, ne? In tukaj smo tudi en del zadolžitve prevzeli, pa žal ne najdemo nekega pravega posluha, da bi država tisti svoj del obveznosti, ki jo je podpisala in prevzela, da bi ga tudi izpolnila. Skupaj gre za več kot 8 milijonov evrov, ta čas pa ima občina za 4 milijone evrov terjatev do države.